Festival MMS ima letos 41 let, človek bi rekel, da je že dovolj zrel, da ve, kaj dela, in meni se zdi, da ve, kaj dela. Dovolj zanimiv izbor imamo, nekaj znanih imen, nekaj zanimivih duetov, recimo sodelovanje med Aniko Horvat in Tinkaro Kovač, kar je občinstvu bo zagotovo všeč. Tudi nekaj novih imen, to je spet ena izmed tistih tradicij, ki jo za moje pojme festival ne sme izgubiti, in to je, da se ravno na tem odru predstavijo nove pevke, novi glasovi, da ljudje spoznajo nove bodoče, ne samo uspešnice, ne samo tisto pesem, ampak bodoče glasbene kariere, saj za to tudi gre, da ima festival tradicijo in kontinuiteto. Obnovilo se je sodelovanje z lastnico blagovne znamke, to je občina Piran, in predvsem z Radiotelevizijo Slovenija, kar je ključnega pomena za obstoj festivala. To je tak projekt, ki ne more obstajati brez nacionalke, tako kot Sanremo v Italiji, ne, recimo. In posebej smo veseli, da zaenkrat stvari tečejo tako kot bi morale. Pravim, 41. festival, njegova morda najboljša naloga je ta, da dobro pripravi teren tudi že za 42. So drugače kakšne posebnosti? Poleg tega, da bi rekel, da je ta duet med Tinkaro in Aniko, bi rekel, da je posebnost tudi ta, da imamo letos kar dve skladbi v italijanščini, sicer ne v celoti v italijanščini. Ena je pesem slovenskih izvajalk, pravzaprav, ki so si za refren izbrali spevnost italijanščine, ker prihajajo iz sveta opernega petja in operne glasbe. Druga pa je strani italijanskih izvajalcev iz zamejstva, ki so si pa privoščili nekaj vrstic v slovenščini, saj pesem poje o mejah in o tem, kako nas meje včasih po nepotrebnem omejujejo. To je zagotovo ena osvežitev na letošnjem festivalu in bi rekel še dve morda manj znani pevki z izjemno dobrim vokalom. Za konec še povejva, kdaj bo ta festival? Festival bo kot vedno na začetku julija, takrat, ko je najbolj vroče in takrat, ko v Portorožu se vsi radi vračamo in vračajo, eni tudi samo zaradi festivala, in jaz upam, da ste vsi vabljeni, saj velika nagrada festivala, in to je morda še ena letošnja posebnost, je še več in še bolj kot običajno v rokah občinstva. Saj glas občinstva bo tisti, ki odtehta vse ostalo, torej na vas je, da izglasujete, katera bo velika zmagovalka 41. MMS-a. Na tiskovki ste omenili neke posebnosti pri glasovanju občinstva. Ja, pri glasovanju občinstva so izpeljali nov računalniški digitalizirani sistem. Auditorij Portorož je v tem smislu nas vse preseneten, bil zelo napreden. Že pri glasovanju nas v komisiji, pri zboru skladb so izpeljali program, ki nam je omogočal najprej poslušanje in glasovanje na daljavo, točkovanje in avtomatsko samodejno seštevanje in delanje vseh teh povprečij brez nikakršnih čudnih kuhinj, kot se temu reče po domače, predvsem pa zelo agilno. No, to isto podjetje je za auditorij razvilo tudi en sistem, prek katerega bojo generirali neko enkratno QR kodo, ki jo bo vsak v občinstvu imel in bo s tem lahko dal svoj glas, tako da ne bo možno večkrat glasovati ali pa na nepravilen način glasovati, bo pa omogočeno, da so rezultati takoj in hitro znani. Se letos kaj veselite melodije morja in sonca? Ja, seveda se ne, zato ker komaj čakam, da predstavim novo pesem, ki sem jo posnela in ki mislim, da gre res iz mene in res verjamem vanjo. Zato komaj čakam, da odpojem, da so melodije morja in sonca mimo in da lahko izide tudi moj novi videospot za to skladbo. In jaz upam, da bo prišla do poslušalcev, čim več. Kako je naslov? Valček. Valček. Želim vam, da se čim bolje uvrsti. No ja, uvrstitev niti ni pomembna. Važno, da dobim tiste prave poslušalce, ki jo bodo začutili in ki si jo bodo radi zavrteli ali pa celo zaplesali nanjo. Letošnjega festivala Melodije morja in sonca se res zelo veselim. Predstavila se vam bom s pesmijo Adrenalin. Jaz mislim, da bom kar malo pod adrenalinom, sem že zdaj. Zelo se veselim druženja z vsemi temi ljudmi, ki sem jih danes poznala. Zelo se veselim benda v živo, auditorija, vseh ljudi, ki bodo tam, in jaz že komaj čakam. Vam leži morje? Morje mi zelo leži. Sem Primorka, rojena sem ne daleč stran od plaže v Kopru, tako da to je moj festival. Kako je že naslov vaše pesmi? Naslov moje pesmi je Adrenalin. In zakaj ste dali ta naslov? Jaz mislim, da čim se bliža poletje, smo vsi malo pod adrenalinom, vsi smo polni energije, vsi kar pokamo od energije, tako da jaz mislim, da bo adrenalin prava za ta festival. No, pričakujem, da boste tudi vi malo pod adrenalinom. To pa definitivno. Sem pred vsakim nastopom, bom pa pred tem še malo bolj, po mojem.